kovalna števila. Moje ime je Mojca in v filmu Kapa igramo vzgojiteljico Ano. To najboljšo božično pustolovščino bodo šli gledati čisto vsi, tako da ne bodi izjema. Se vidimo od 17. novembra dalje v kinu. Kje so zdaj kokice? Hvala. Čestitke in imamo srečnega zmagovalca. Dajmo en aplavz za Erika.